Zdaj sedimo v štaru CVT 175. Traktor ima 175 konjev. Opremljen je z štarovim monitorjem. Ročico za hitrost in premikanje traktorja, na kateri lahko upravljamo smer traktorja, naprej, nazaj. Potem hitrost, hitreje, počasneje, dva hidravlična izvoda in izdig zadnje hidravlike. Potem imamo še tu stikala za hidravlične izvode, tu so štirje in to je štereo multikontroler. Tu so različne tipke za različne nastavitve. Recimo za hidrost kardanske gradi, za vzdik in spust hidravlike. To je stikalo za vklop kardana in izklop. Tu lahko tudi naštelamo hitrost 1500 in 540. Traktor ima na mestu klasične armaturne plošče pri volanu. Ima v stebričku tri zaslone, ki prikazujejo hitrost traktorja. Pregled za traktor je zelo dober. Tu imamo še mesto za odložiti kakšne stvari. Potem tu se nahajajo različna stikala. To je inventor traktorja, ki ga pomaknemo naprej, se bo traktor premikal nazaj. Ko ga pomaknemo nazaj, se bo traktor premikal nazaj. Če pritisnemo to tipko, bo traktor v neutralni poziciji in se ne bo premikal nikamor. To je sklopka, zavore in pedal za gas. To so tudi različne tipke za nastavitve na teh treh zaslonih. Še nekaj tipk se nahaja za tem to ročico. Tu imamo priročno mesto za napitek. Ima velik potniški sedež, ki se lahko tudi zloži. Kabina ima štiri stebričke. Tu se nahaja radio in klimatska naprava. In stikala za luči traktorja. To so tudi stikala za nastavitve ogledal. Vozniški sedež je tudi zelo udoben, saj jih dela podjetje Grammer.